Evo, živijo YouTube, če ste še tukaj, če gledate ta posnetek, vam moram res iskreno čestitati. Bravo, kar zaploskite si zaradi tega, ker ne samo jaz, tudi sami morate biti ponosni na to, da si želite res neke spremembe. In če boste s tako zagnanostjo šli naprej, vam ta sprememba ne more uiti in definitivno bo šlo na bolj. V današnjem PowerPointu vam bom povedal, kaj je razlika med hipnozo in pa meditacijo. Se pravi, kaj je sploh meditacija? Meditacija je v bistvu sedenje z zaprtimi očmi, kjer je celoten cilj nas in pa našega telesa, da se sprostimo. Da nekako preidemo v to alfa stanje, stanje sproščenosti, stanje umirjenosti in da nam odplavajo te misli, vse te gobe, vse stvari, ki nas mučijo, pravimo umiriti in pa sprostiti. Z meditacijo dosežemo to, da smo pod stresom, odpravimo anksioznost. Zgodovina meditacije seže že več kot 1000 let nazaj. Vse te energetske stvari izvirajo iz Indije, tam so v bistvu že menihi takrat, s tem so nekako blagoslovili bogove, s tem so verjeli, da bojo živeli večno, da bojo zdravi. Zdaj, uporaba meditacije v današnjem času uporablja se zaradi tega, da smo pod stresom, za odpravo anksioznosti, za odpravo depresije, v bistvu nekako, da se pač naučimo globoko sprostiti in pa krepi imunski sistem. Alfa stanje je stanje sproščenosti in v tem stanju v bistvu pač telo se nekako regenerira, nekako se krepi, celice se obnavljajo. Zdaj, v bistvu pač, ko vete, kaj je meditacija, dajmo priti še na to, kaj je hipnoza. Hipnoza je umetno izvan trans pomočjo hipnotizerja ali pa samega sebe pri samohipnozi oziroma autohipnozi. Je stanje, ker smo bolj odprti za neke spremembe in smo bolj sugestibilni. Kaj je zdaj sugestibilnost? Sugestibilnost so v bistvu te besede, ki jih poda hipnotizer, da si dober, da si uspešen, da se nečesa ne bojiš. To so v bistvu te sugestije, to so pozitivne sugestije, ki jih prejema klient pri hipnozi. Pri meditaciji smo v bistvu mi čisto umireni in nam noben nič ne govori, samo dihamo in se sproščamo. Pri hipnozi imamo pa zdravega hipnotizerja. Cilj pri hipnozi je to, da hipnotizer popelje klienta v stanje večje sugestibilnosti. To stanje dosežemo v teta stanju. Teta stanje je v bistvu še en stanje globi, kakor alfa stanje. To je kakor, da v bistvu mi spimo, ampak smo zbojeni. Takrat smo sproščeni, takrat naša podzavest deluje in takrat lahko v bistvu pač sploh hipnotizer popelje klienta v hipnozo in pa v trans. Zdaj, zgodovina hipnoze seže že krepko let nazaj. Izhaja iz besede hipnos. Hipnos je v bistvu tudi grški bog spanja, tako da beseda hipnos pomeni spanje. Uporabljali so jo že v zgodovini, uporabljali so tudi v določenih primerih v drugi svetovni vojni, kjer so uporabljali kot protibolečinsko zdravilo. Uporabljali so pri operacijah za narkozo in pa v Sloveniji imamo primer, kranjska bolnišnica je s hipnozo pomagala pri lajšanju bolečin ob rojstvu. Uporaba hipnoze, v bistvu je to, da se klienta pripelje do tega čustvenega stanja, se pravi do nekega vzroka. Mi hočemo pri hipnozi odpraviti neko bolečino, nek strah, skratka neko stvar, ki nas muči, ki klienta muči v današnjem življenju. In ta vzorec lahko prekinemo edino na ta način, da se ga prvo sploh zavemo. Pri hipnozi s tem, ko mi prijemo v stanje popolne sproščenosti, v teta stanje, se nam aktivira podzavest. V podzavesti imamo mi vse shrane, kar smo videli, kar smo slišali, kar smo doživeli. In potem v bistvu to nekako probavamo spraviti z podzavesti v zavest, da se klient tega zaveda. Zato je hipnoza zelo čustveno stanje, emocijsko stanje. Ampak edino na ta način lahko v bistvu klient potem pozdrav to svoj strah, ali je to zdaj strah pred višino, ali je strah pred ljudmi, ali je to strah pred novim partnerjem. Zaradi tega je pomemben, da je hipnotizer zraven, ki s pomočjo besed popelje klienta v to stanje. Sodobna medicina uporablja hipnozo pri zdravljenju. S pomočjo hipnoze se telo hitreje zdrav, hitreje se cel. Poznamo potem medicinsko hipnozo. To je hipnoza, na katero se bomo mi usmerjali. Se pravi, kako se lažje sprostimo, kako se umirimo, kako se lažje kaj zapomnimo, kako se učimo in pa kako smo enostavno bolj srečni, kako smo nasmejani in kako odpravimo tiste vzorce, ali to v ljubezni, ali so to vzorci v šoli, ali so to vzorci pred govornimi nastopi, pred spoznavanjem novih ljudi, odprava anksioznosti. To so stvari, kjer bomo predelali tekom časa pri hipnozi od A do Ž. Poznavam pa tudi odrsko hipnozo. Meni je odrska hipnoza zelo zanimala, ker mi je bilo zanimivo, kako lahko za handshake, ko pač pade klient dol in
se ne zaveda čist, kako pa kaj v bistvu bo počel, kako lahko sploh to deluje. Tudi sam sem bil na odrski hipnozi, ker me je res to zanimalo. O odrski hipnozi bomo povedali pri naslednjem videu, ko bomo govorili, kaj je odrska hipnoza, da boste lahko ločali med odrsko hipnozo in pa medicinsko hipnozo oziroma hipnozo, v kateri bomo mi govorili. Prišli smo do konca današnjega videoposnetka. Zdaj vete, kaj je razlika med meditacijo in pa kaj je razlika med hipnozo. Zdaj pa še ena stvar, ki je zelo pomembna. Pri meditaciji ni bistvo samo, da se tiste 2 uri po 20 minut na dan sprostimo in smo v tem stanju. Bistvo meditacije je to, da znamo mi biti v tem stanju tekom dneva. Takrat, ko smo mi tekom dneva v tem sproščenem stanju, v alfa stanju, takrat se lažje zapomnimo, takrat se hitro učimo in takrat smo manj pod stresom. Tako da tisti, ki meditirate, super, odlično, ampak probite to meditacijo, to sproščenost uporabiti tekom celotnega dneva, boste videli, kaj pomeni pojem alfa stanja. Prišli ste do konca videoposnetka. Jaz verjamem, da ste se naučili nekaj novega, nekaj, kar niste vedeli. Potrudil sem se, da je kratek, pa učinkovit, da se ne naklada nekih stvari, ki niso pomembne, ampak da se izključno pove stvari, kjer so pomembne za nas, ki se hočemo naučiti več o tem. Verjamem, da vam je bil všeč, če ste prišli do konca. Klikajte like, dejte napisati komentar, zelo veliko mi pomeni in pa podelite to med prijatelji, kjer jih potrebujejo vašo pomoč, zaradi tega, ker s tem, ko mi boste poslali ta video, s tem vas bo življenje nagradil. S tem boste nagrajeni. Tako da, dajte si eno afirmacijo, kliknite like, subscribe in pa se vidimo na naslednjem videu, ko povedo, kaj je odrska hipnoza. Hvala.